Bisnode smo strokovnjaki za pametne podatke, Smart Data. Svojim strankam z najnaprednejšimi tehnologijami in tehnikami obdelave podatkov in podatkovno analitiko omogočamo, da iz masovnih podatkov izluščijo tiste, ki so za njih v danem trenutku relevantni in kot taki podlaga za sprejemanje najboljših poslovnih odločitev. V ta namen razvijamo različne produkte in rešitve, ki podjetjem vseh velikosti in dejavnosti omogočajo pravočasno prepoznavanje priložnosti ali pasti in izboljšanje poslovanja. Podjetja naše produkte lahko uporabljajo na različnih ravneh in za različne namene, kot so skladnost poslovanja, upravljanje tveganj, prodaja in marketing. V Bisnode Južni trg velik pomen pripisujemo enotnemu delovanju celotne regije. Ker sedimo v 5 različnih državah, je še kako pomembno, da imamo delovne procese usklajene na vseh področjih, predvsem pri financah. Pantheon nam omogoča, da se vsi procesi in naloge v okviru financ in računovodstva po državah izvajajo na enak način in skladno z lokalno zakonodajo. Pa naj gre za obračun plač, potnih nalogov in DDV-ja, izdajanje in knjiženje faktur ali pa pripravo bilanc in poročil za zunanje oziroma nadzorne ustanove. Glede na to, da smo mednarodno podjetje, ki posluje še na Hrvaškem v Srbiji, Bosni in Hercegovini in Makedoniji, obenem pa smo zavezani tudi poročanju tujim lastnikom, nam velik izziv predstavlja ustrezno finančno načrtovanje in priprava konsolidiranih bilanc. Pantheon nam to poenostavlja. Vse podatke za posamezno državo dobimo na enem mestu, prav tako pa jih lahko enostavno izvažamo v interno orodja za nadaljno obdelavo in poročanje v skladu z zahtevami Bisnode skupine. Brez Pantheona bi za usklajevanje podatkov porabili ogromno časa, pri čemer zaradi človeškega faktorja obstaja velika možnost napak. Tako pa za nekaj kliki določimo korake in podatke, ki jih potrebujemo. Ostalo naredi avtomatika v programu. Pri izbiri poslovno-informacijskega sistema smo bili pozorni predvsem na priporočila in mnenja obstoječih uporabnikov, močni podpori tako v Sloveniji kot v regiji ter dejstvu, da je program zakonsko podprt v državah, kjer smo prisotni tudi sami. Veseli smo, da smo izbrali partnerja, ki nam z uporabo enotnega sistema omogoča boljši nadzor nad poslovanjem in financami v vseh državah Bisnode Južni trg.